Spoštovane kolegice, spoštovani kolegi v Združenju Manager, ta nagrada nam zelo veliko pomeni v ekipi, tudi meni osebno in sem res hvaležen za to veliko pozornost, ki smo jo bili letos deležni mi v Nazarjah. Kdo smo mi, ekipa? Smo zelo preprosti, ki pa zelo dobro sodelujemo, se spodbujamo, učimo drug od drugega, in del ekipe je tudi tukaj nocoj z nami in sem res ponosen, da sem lahko del te ekipe. Nekateri pravijo, da direktor podjetja da dušo vrednote zaposlenim. Jaz pravim, da proces poteka tudi obratno. Sam se kalim s temi ljudmi, s katerimi skupaj delam že vrsto let in pravzaprav prevzemam vrednote celotne skupine tudi sam in na tak način smo lahko tudi boljši. Res je, da nekaka bolezen našega menedžerskega poklica tudi to, da nas je zelo malo doma. In če nimaš ob strani tako razumevajoče osebe, kot je moja žena, potem bi bila moja glava lahko polna z drugimi mislimi, tako pa je res prazna in na tak način lahko tudi skupaj dobro delamo. Teda res iskrena hvala vsem članom ekipe in seveda tudi moji ženi. Sedaj pa mogoče ena mala anekdota, odkot nam ta velika samozavest v kraju, ki ima 2500 prebivalcev. Ko sem leta 2006 stopil na to funkcijo, sem dobil lep služben avto, poslovna večerja in kar naenkrat v tiste restauraciji zmanjka natakarjev. Vsi so bili namreč gasilci in nas je v tovarni obiskala reka Savinja, kar je pomenilo, da smo potem tudi mi na hitro prekinili našo večerjo. Šel sem z avtom proti tovarni, to je bilo nekje 3 km oddaljenosti in seveda zapeljal en krak Savinje ter obtičal v reki, rešil me nekako gasilci z avtomobila, pridem v tovarno, sem dogležen v vodi in ko človek pogleda levo in desno ob sebe, sem zaznal, da so bili sodelavci v tovarni, kljub temu, da so imeli doma zalito klet, tudi del hiše, vendar so prikazali svojo požrtovalnost, pripadnost podjetju na tak način, da so najprej reševali zadeve v podjetju. Ko to človek enkrat doživi, dobi velik navdih in na drugi strani tudi velik odgovornost, da vsa ta leta delamo skupaj dobro za podjetje, kajti podjetje ni samo lastnik, so zaposleni, so dobavitelji in to je ena taka motivacija, ki nas kot ekipo vsa ta leta pelje, da gremo samozavestno na tej poti, skupaj sodelujemo in jaz mislim, da tudi Sloveniji smo lahko ponosni, da smo mogoče od pred leti, ko so nam trkali z neko trojko že na vratih, zdaj le v parih letih prišli med najbolj dinamična in najbolj inovativna gospodarstva in velika zahvala pravzaprav takšni družbi, kot je tukaj zbrana gre, da imamo lahko tako dinamično gospodarstvo z tako požrtovalnimi menedžerji in menedžerkami. In jaz pravim, dajmo se delovati, dajmo se spodbujati, dajmo se učiti drugega in bomo dosegli vse cilje, ki smo si jih zastavili. Hvala lepa.